moramo rešiti našo lepo domovino pred temi norci. Pred kom? Politiki. Politiki. Satan se polastil duš politikov. Satan jih je zbral, da nas uničijo. Zato nam pa zastrupljajo vodo, nam zastrupljajo zrak, nam zastrupljajo možgane. Zakaj pa mislite, da vzgajajo vojake? Ha? Zato, da nas mesarijo. Ja. Policaje pa zato, da nas grizejo. To je vse ena družina, mafija, mafija. A si ga videl? Jaz pa milijon kilometrov brez ene nesreče in brez enega prekrška. Ej, taki bojo tebe zdaj dva. Ja, taki naj dajo lakserox, ne pa mene. Ja. Milijon kilometrov. Pa kdo me zdaj bava? Ne vem. Kdo me... Ti mene zdaj bavaš, ej? Jaz? Ti mene zdaj bavaš. Jaz sem te prvemu zaupal, je tako? Imaš prav, ja. Najprej sem te pokazal znamenje, je tako? I zakaj si me zašpecal? Zakaj, ha? Kaj govori človek, ja? Zdaj se pa fotokopiram! Jebem ti fotokopije! Jebem ti! Poslušaj, Langus. Milijon kilometrov. Jaz takrat še nisem vedel, da je to znamenje. Ja. Meni se je zdelo bolj podobno kljukastmu križu, oprosti, ja. Kaj, kaj z vama? A ja. Kaj? Ti umu se je spet zrolal. Komo? Langus, opet boš videl. Čist počas odpri pa poglej k Xeroxu. To ne je čist gladek. Me skoraj bo. Gre me zdravič, upaj ne se vojna prizni in zajbava. Prele sem ga bila, da je šel k direktorju. Se bom jaz zajbava za 3 milijarde, pa na ured. A mi lahko to vdaš v ložišče? Ja. Kaj pa je? Zrolal se mu je. Komu? Malje manjkal pa še mene, frdjerbu. Kdo to? Fotokopirni mojster. Jezus, Marija Langus, pa kaj mu je? Zdravič, greva pogledat. Lučka, če me kdo išče, sem v fotokopirnici. Prav bom rekla. Vam prav te je zabrisal... Flaša, direkt v glavo tlele gor od Radenske mandje. Ma grem noter, kaj će pa bit? Ja. Langus, kaj z vam? Pržgite lučko. Kje imate pa šalter? Tele dolj desno, nižima dole, pa gledajte. A kaj mi vi govorite, kje je, ja vidim, kje je šalter? Langus, kaj z vam? Ne najdem ga, poskušte vi zdravljče. Langus, to sem jaz, vaš direktor. Raus, raus! Kurbe! Kurbe! Zdaj pa imate zdravič. Prej niste hotel noter, zdaj pa imate. Samo vi bi ga lahko zbazali vojna, ampak seveda ne, vi ste pa zdaj. Moment, gospod direktor, kaj ne vidite? Ta človek je nevaren. To je nevaren človek. Mislim, jaz sem psiholog, jaz nisem bolničar, da ga... Pzde, zdravič, pzde! Če bomo mogli razbiti vrate, boste vi plačali, obljubam. Dobro, priznam, jaz sem, tako ste rekli... Pzde. Pzde, v redu, nisem pa nor. Vete? Tilič, Langus... Hodo ga je nor!